Lahko daš na snemanje Iztok. Kva me bo danes zaslišval. Dolgo časa se nisva videla, ne? Ja. Lahko daš na snemanje Iztok. Evo, takole, dame in gospodje, kar direktno, ne, brez da filozofiram in imam neke silne uvode. Z mano je človek, ki je zakuhal vse največje škandale v Sloveniji v zadnjih 10 letih. Ne? Človek, ki je sposoben narediti pizdarijo z enim samim videom, ne, in zrušiti slovenski in tudi evropski internet, če se mu to zahoče. Z mano je človek, ki nima dlake na jeziku, kadar druge ljudi vprašuje. Ne. Zdaj bomo pa videli, kaj se zgodi, če se pa on znajde na drugi strani. Torej, meni je v veliko čast, ne, da si on vzel čas, da je prišel v Celje. Tukaj zraven mama Rock Cafe, gremo jesti pa piti potem, sam si zapravil čas tak, da ne bom šla, ampak omenil sem ga zato, ker se to spodobi. Tako da, dame in gospodje, tisti, ki ga še ne poznate, to je Aleksander Repič za prijatelje Pici. Pici, lepo zdrav in dobrodošel. Hvala za Gartnerjeve intervjuje. Hvala za tako iskrene besede. Ja. Sem se kaj zmotil, sem kaj narobe rekel. Pa, mogoče nisem lih za zadnjih 10 let za vse. Pa dobro, zadnjih 5, no. Ampak, če si iskreno priznam, se dostikrat vmešam v stvari, v katere mogoče sploh ne spadam, pa ne bi bilo treba, ampak sem deležen določenih dram in tako naprej. Daj mi reči, mama kako temo, ki se je ne smema dotakniti? Na začetku to čisto. Je kaj, kar te ne smem vprašati? Mislim, ni potrebe, karkoli me boš vprašal, ti bom enostavno rekel, o tem ne želim govoriti, če ne bom želel. Čakaj malo. Drugač pa... Mislim, upam, da se ne bo to zgodilo. Lej, sprobi pa bomo videli. Ok, dajmo začeti na prvo žogo in direktno. Govori se, da obstoja na internetu en porno posnetek, kjer ti seksaš z slovito novozelandsko porno zvezdo in milfo Aubrey Black. Je to res ali ne? Ne, tega ni res. Mislim, to ni res. Mislim, si seksu z njo pa nisi posnel, ali ne obstoja na internetu, pa imaš doma, ali sploh ni do tega prišlo? Ali so to zgolj nesramne govorice? Pa ne bi bile nesramne govorice, ampak to ne obstaja. Kaj si pa za farbo zdaj malo? Pa ne, nisem za farbo, ampak... Recimo, da je Aubrey ena od boljših pornoigralk. Sta pa prijatelja, ne? To pa sta. Poznam jo osebno, definitivno. Smo se tudi podružili že in na sejmu, vem, sem te videl. In tudi naknadno, ko je prišla enkrat v Ljubljano, se je oglasila, da se vidimo, da se podružimo in tako naprej. Ampak seksa pa nimaš? Ni. Pici, mislim, povej. Mislim, ne se zabaj. Da sem prvič življenju javno očala. Jaz ti kulturno odgovarjam, da tega ni. Pa si delal na tem, da bi bil? Mogoče mi je padal na misel. Definitivno sem imel možnost, ampak enostavno sem se odločil, da ni potrebe. No pa dajmo si mi zavrteti zdaj ta... Ta je bila dobra. Ok. Zdaj pa... Mi povej, gledal sem nazadnje na tvojem YouTube kanalu Ne pridi prav, kjer si občasno aktivn, ampak ko si aktivn, takrat res poči. Dal si gor nazadnje eno postolovščino, avanturo z enim morilcem, človekom, ki je ubil duhovnika, če sem se prav zapomnil. Jaz, ko ti malo počekiram, gledam, me prav strah ratal. In tudi tebe sem gledal, da imel občutek, da si sam čakal, kdaj bo vzel nož, pa ti bo prerezal vrat. Zdaj, on je sicer, kakor načeloma sem tam uspel zaslediti, je imel neporavnane račune z mladosti, ni kar zdaj morilc, prosto po Prešernu, ampak ko sem gledal se mi je zdel kot temperana bomba in sem rekel, če tole Pici preživi, ga moram povabiti na tale intervju, ker je junak. Daj mi povej, kak je bilo, si se bal tega človeka? Tako ti bom rekel, če gledam čez oči gledalca in da izključim dejstvo, da ga poznam osebno, da sem prestajal z njim tudi zaporno kazen. Sta se poznala prej? Seveda. To sem spregledal. To je pomemben faktor, okay. Ker mislim, da tak človek ne bi
si dovolil, oziroma se ne bi spuščal v eno tako izkušnjo, kot je imel z mano, če ne bi prej imel zaupanje v tega, ki ga pač spravlja čez vse to. In definitivno se midva že od prej poznava, jaz sem to tudi povedal. Prestajal sem kazen z njim na Dobu in lahko rečem, da je eden najbolj mirnih in korektnih zapornikov, kar sem jih spoznal. Zgledali pa zajebano, ne? Prav, da bo čakal, da bo vzel nož pa te ubil, ne sem tebe, še tvojega snemalca, vse tam zraven, sestro, brata, vse, da bo pobil. Moram pa priznati, oba sva v teh vodah, ti si tudi na televiziji dost bil in veš sam, kaj pomeni montaža. Dobro, sam in da z montažo to razumem, se da, ampak Luke, njegov pogled, je to zaigral, on to si mu rekel, ne tako zaigran ni, ne, zaigran ni, ampak če bi jaz stvar drugače zmontiral, bi mogoče on izpadel še hujši. A še hujši? Spet bi jo pa lahko eno drugo skrajno zmontiral in bi izpadel k Rožica. Ne? Ampak jaz sem enostavno hotel s tem dokumentarnim vlogom, bom temu rekel tako, pelati gledalca čez vsa možna čustva in občutke, da še sam ne ve, kaj bi si dejansko sploh mislil o nekomu, ki je doživel take stvari oziroma preživel toliko dolgoletno kazen. Mi je pa bil izziv posnet reakcijo nekoga, ki po tolikih letih stop na prostost brez spremstva pravosodnih policistov in ga nekako popelam čez nek ta 12-urni izhod, temu oni rečejo, ki ga je dobil, in da nekako pokažem ljudem, kako izgleda, ko po tolikih letih nekdo pride ven, ne, in kako reagira na določene stvari, kako se obnaša, kako razmišlja, kakšen ima on pogled na stvari. In dejansko, da probam iz njega izvleči čim več njegovih čustev, občutkov in tako naprej. To mi je bil primaren cilj. Če te smem zmotiti, ker heci, recimo te zaporniki, ki so dolgo let zaprti, sploh ne znajo živeti več. Ne? Rečejo, grem nazaj, ker od zunaj ne znam več živeti in so izgubljeni. Ne? Si tu tako začutil, da ni vedo, kaj naj dela. To je v primerih, ko nimaš v zunaj nobenega, da bi te podprl, da bi ti stal ob strani, da bi te nekako vodil čez samo resocializacijo, temu rečejo vsi tudi v zaporu. In če si ti dejansko sam in si prepuščen na milost in nemilost, je težko po tolikih letih. Jaz sem opazil, oziroma je tudi nekako medsebojno med ljudmi, ki smo prestajali kazen skupaj, ki prideš not, nekako ti vsak pove, da do 5 let še nekako gre, da ne zgubiš stika z realnostjo, po 5 letih te pa začne malo že prati, ne. In dejansko te cajt povoz, razmišljaš za ene stvari zelo zaostalo, ne? In težko dohajaš tudi tehnološke napredke, ne? In stvari, ki se vzun spreminjajo in nekako se težko soočaš z realnostjo, z novo politiko mogoče ali pa karkoli. In ljudem se pozna po 5 letih nekje to, da so bili nekje izolirani. Stran od vsega, ne? Tako da pri njemu je pa to še toliko bolj izrazito, ne? Ker on pa nima dejansko podpore od nobenega. Ne vem sploh, če kjerga leta v preteklosti kdaj imel sploh obisk od kogarkoli zunaj. In ko tebe noben ne prihaja obiskat in ko nimaš te želje po temu, da prideš ven, potem dejansko dobiš tudi nek strah do svobode, ne? In sicer v njegovem primeru do svobode gibanja, ker on je nekako si ustvaril nek svoj balonček, bomo temu rekli, kjer ima noter ulaufan sistem, kar se tiče hrane, spanja, vsega, in dejansko je to tisto, na kar se on navadil in kjer on nekako najboljš funkcionira. In zato je za tazga človeka, kakor je on, zelo težko povedati, kaj se bo zgodilo z njim, ko enkrat pride ven. In če ne bo imel prave podpore in nekoga, ki ga bo vodil čez ta proces resocializacije, se sigurno lahko konča slabo. To sem prepričan. Daj mi reči, glede na to, da si tudi ti bil v zaporu in da ne vem, ali si to kdaj javno spregovoril o tem ali nisi, ampak kogarkoli sem malo vpraševal med vrsticami, mi ni znal nikoli povedati, kaj hudiča si ti naredil konkretno, da si šel sedeti. Ali si koga ubil, ali si kaj ukradel, ali je to bila posledica teh škandaloznih norij s Perotom, ali si kakšne druge pizdarije delal, kaj si naredil,
da si moral iti v arest za koliko časa? 2 leti? 2 leti. Jo? Slabe 2 leti sem bil noter. Kaj si naredil? Kaj pisali v obtožnici? V obtožnici je združena sodba za več kaznivih dejanj in sicer pika na i oziroma kapla čez rob, bova temu rekla, je bilo tisto skakanje po marici s Perotom. In dejansko je to porušil neke 2 ali 3 pogojne obsodbe, ki sem imel odprej za neumnosti od nekih stvari, ki so povezane z nasilništvom, ki smo se kdaj kje stepali, naredili problem, ki je razbil in tako naprej. Take neumnosti, na kere mogoče nisem najbolj ponosen oziroma sploh nisem. Ampak to je del mene, to je tudi nekako kreiral, da sem danes tak, kakršen sem, za nekoga mogoče v redu, za nekoga najslabši. Mi je popolnoma vseeno. Nekako sem čez celo to izkušnjo predelal vse to za nazaj, videl, kje sem delal stvari narobe in se trudim biti vsak dan boljši, čeprav vem, da je še dolga pot do tam. Ampak ja, pika na i je bilo to skakanje po marici, povzročil sem škode za 70 evrov in mogoče se sploh ne bi končal tako, kakor se je, če ne bi tudi jaz v samem procesu sojenja izkazal nespoštovanje do sodnice. Si bil glasen, si bil. Tako, ja. Skozi sem vrtel ta svoj gobec in ta jezik, ker sem mislil, da sem frajer, če malo popluvam sistem in se poščijam na tako državo in na tak sistem. To so tudi ene od besed, ki sem jih izgovoril takrat. In mislim, da je sodnica še toliko bolj nekako potencirala na to, da se me dejansko obsodi na zaporno kazen. Tudi če sem jaz predlagal, da bi to delal z družbeno koristnimi deli, glede na to, da je to 70 evrov škode bilo na marici. Tudi če sem jaz vse druge opcije predlagal, da bi bile bolj primerne, glede na to, da sem tudi imel odprt SP, preden sem šel noter in plačeval prispevke in davek v državno blaginjo, ali karkoli se temu reče. To ni bilo zadost in malo sem tudi videl, da je bil pritisk strani policije oziroma določenih ljudi v policiji, ki so me imeli že do tukaj, kar sem jim takrat mogoče zameril. Danes sem jim pa najbolj hvaležen, ker ne vejo, da so me popeljali čez najboljše izkušnje mojega življenja, najboljšo šolo. In ja, lahko rečem, da mi ni žal in da je z nekim razlogom, jaz verjamem v višjo silo, kakor je Bog, da je tako se moglo zgoditi. In da sem mogel te stvari doživeti, da sem danes recimo že tukaj s tabo. Predno bova šla potem še malo na ta Pero šov zelo glasni zapor. Daj mi reči, kaj je najbolj zajebano? Dobro, to, da si ti zaprt, da ne moreš ven, da si med 4 stenami, da so neka pravila, da ne moreš delati, kaj bi želel, da ne vem, ali si imel seks, če si ga imel z moškimi, potem si ga imel, če si ga želel z ženskami, ali pa tudi, ne vem, povej mi. Kaj je najbolj zajebano bilo v zaporu? Zajebanje, pri meni ni bilo toliko zajeban, ko si enkrat že obsojen. Bolj je problem pri ljudeh, ki so v priporu in čakajo sojenje, ker ne vejo. Ko ti enkrat imaš neko dobo, ti veš, ko odpreš, ne vem, primer, jaz sem imel en rokovnik, ki ga odprem, vem točen, kdaj se mi steče. Si kljukice delal? Bil sem že na točki, ki mi je pasal delati križce. In tako vsak dan. In potem pozabim in rečem, pozabil sem včeraj narediti križec, pa vidim, da sem jih pozabil 10 že narediti. Se pravi, v enih momentih, v enem obdobju mi je cajt ful hitro letel, v drugih se mi je pa ful vlekel. Ampak zdaj, ko gledam za nazaj, mi je takole minil. Sploh dejstvo, da je od tega že dobra 3 leta, 3,5 leta je že od tega praktično, odsedel sem pa slabe 2 leti, si ne predstavljam, da je to tako hitro šlo mimo. Se ti ful dogajalo noter? Dogajalo se mi je pa... Kaj si počel tam? Poleg masturbacije pa tega, kaj si počel? Pa to, kar sem počel tudi v zunaj. Zmer sem iskal, kaj lahko počnem za to, da vse popestrim dan. Kaj si imel šove tam noter, kaj za zapornik? Pa tako ti bom rekel, je tudi en video, ki sem ga objavil na svojem Instagramu. A si imel telefon noter? Ja, to je nekaj, kar ne smeš imeti, kar je zelo težko dobiti. Ampak recimo, da sem tudi že v tistem cajtu poznal veliko ljudi noter, in že odprej, in da so imeli zaupanje vame in da sem prišel do kanalov, prek katerih sem lahko dejansko dobil vnos telefona. Noter imeti že telefon, to je tak luksus, ki si ljudje ne predstavljajo. Kje si ga pa prešvercal? Jaz ga nisem švercal, švercal sem drugi. Zdaj o načinu
švercanja telefona not ne bi rad govoril, ker je mogoče še danes aktualen in ne želim nekomu pokvariti posla in te ugodnosti. Ampak je prišlo za določen denar do mene, recimo, da me je iPhone takrat vnos iPhona me je stal samo vnos. Ja, mogo si plačati to, da si prinesel. Ti si pa denar zaparil? Ja, imam pa to srečo, da imam podporo ljudi od zunaj, ki me cenijo, ki me imajo radi in ki so pošiljali so mi denar. Jaz včasih tudi nisem mogel zapraviti to, kar so mi poslali in zato sem jim neizmerno hvaležen, oni vejo, kdo so. Bili so tudi določeni, ki so me presenetili, ki ne bi si nikoli mislil, da bi mi poslali denar. Bili so pa taki, za katere sem bil prepričan, da bodo poskrbeli, za mene pa niso. Ampak ja, zato je to še ena od izkušenj, za katero sem hvaležen, da mi je ratal prefiltrirati določene ljudi v svojem lifeu. Tako da lahko rečem, ja, da sem imel to srečo, da sem si lahko stvari privoščil, da sem lahko prišel do telefonov, internetnih ključkov, tega sem imel skoraj neomejeno noter in teh gadgetov je bilo za mene praktično ogromen in to mi je nekako krajšal tudi ta cajt noter, da sem lahko bil v stiku s prijatelji, z družino in tako naprej, ker na tistih govorilnicah bi porabil lahko neomejeno denarja, ne. Tako da ja, in potem sem lahko tudi kakšne stvari snemal, smo se imeli fajn, zabavali. Pa ti je bilo tako odzunje v bistvu, ne? Pa še zastonj si bil not, ne? Res je. Ti, kaj so bili kakšni zajebani zaporniki, kakšni serijski morilci ali posiljevalci, kaj takega? Pa bili so. Jaz sem bil na zaprtem oddelku. Družil sem se skoraj z vsakim, ki mi je odgovarjal v tistem momentu. Pa da te je čuval pred drugimi, da te niso kaj... Imel sem tudi take. Z filmov gledam to. Ja, mislim, ni zapor to, kar si ljudje mogoče predstavljajo. Pri nas je zapori, pri nas so neki med otroškim vrtcem, psihiatrijo pa domom za samske. To je v redu, pa. Tako da predstavljaj si dom za samce, ja, to je v redu. V katerem so določeni, se obnašajo kot otroci, pa jokajo za vsako stvar, Tršica, on je pa to naredil, pa mi je to pa to rekel. Pol imaš take, ki so za psihiatrijo in nikamor drugam, samo za psihiatrijo. In take, ki pač se lahko od njih veliko naučiš. V bistvu se lahko od vsazga. Pa kjer je bil najbolj tak, da te je malo pretresel, ko si izvedel, kaj je naredil? Pa mogoče niti nisi vedel, preden si se začel družiti. Ne pretresen, nisem se družil z ljudmi, ki so delali ne vem kakšna grozna dejanja. Bili so taki, ki jih nisem mogel obsojati, ker trdijo, da so nedolžni. Jaz ne moram vedeti, da je kriv ali ne. Sodišče za to, da je odločal. Nekateri se še danes borijo za to, da prijajo na svobodo po tolikih letih. Ampak jaz sem probal ljudi oceniti na način, kakšni so bili do mene, do ostalih in če so bili korektni v tem odnosu. Nisem pa jaz definitivno človek, ki bi lahko obsojil te ljudi. Obsojam dejanje, ne obsojam pa njih v smislu, da jim jaz zdaj lahko pridigam, ti nisi v redu, ti si tako, če vem, da imam sam velikega masla na glavi. No pa če gremo malo na te tvoje začetke, tvoje zelo glasne karijere, ne, te škandalozne, ta slavni, kultni, ikonični, ne, Pici in Pero show, ne, ki smo ga gledali vsi, ne, to je bilo takrat live, pa so pa vem, da so Facebook zablokirali, pa ne vem, YouTube zablokirali, kao vse ste se mogla predstavljati gor dol, ko sta počela in zganjala razne stvari in to so bili 100,000 ogledov, ne, to je bilo noro, ne, to so res ljudje, mladina, bila sta bila heroja, ne, ko ena moderna Picko in Packo, ki delata pizdarije, ne, in vedno smo se spraševali takrat, ne, tako pri Jackassu na vse zadnje, ne, koliko je to zmenjeno bilo, koliko je bilo pa resno. Se pravi, kaj je bilo zaigrano, staged, kaj pa sta vidva res naredila. In nismo nikoli v bistvu si prišli na čisto, koliko je tu bilo blefa, koliko je bilo pa res. Je to še vedno zavito v skrivnost? Ma ne, ni to nobena skrivnost. Ja, večino stvari je bilo zaigrani. Kot je rekel, v začetku ni bilo toliko stvari zaigrani, ker sem tudi sama preizkušala meje, dokam lahko, kaj se da, kaj se ne da, kakšne so posledice in tako naprej. Dostikrat smo se opekali po žepu, so bile raznovrstne kazni. Sprot ste kazni plačali? Ja, jaz sem sprot dobival kazni za JRM in take in podobne stvari, ampak to smo nekako preživeli. Ampak ja, meje smo skozi probavali, dokler nismo videli, da na eni točki se
ta naša gledanost, ki jo pridobivamo v teh live streamih na Facebooku, takrat so nas algoritmi zagrabili, bila sva pionirja sva bila neka v temu na Facebooku, kar se tiče Slovenije, definitivno, in takrat sva podirala rekorde. Noro, vsak naslednji live je bil rekord od prejšnjega. To se spomnim, ja. Zdelo se je, da ni meje, ne. In dokler niso določeni ljudje, ki so malo takrat se bolj spoznali na marketing kot midva, opazili, da se te stvari dajo naučiti, in normalno midva sva tudi prišla v to skušnjavo, bom temu rekel, in sva tudi kakšne stvari zaračunala, kakšne stvari zaigrala, ampak na koncu dneva je bilo zadoščeno in gledalcem, in naročnikom, in najnemu žepu, tako da noben ni jamral zaradi tega, ampak bilo je dosti stvari zaigranih, to ni nobena skrivnost. Daj mi reči, a sta se potem s Perotom vidva razšla že predno si ti šel v zapor, ali je bilo to usodno, pa si potem ti spoznal med služenjem te kazni, ko si prišel ven dejansko, da Pero ni pa takšen prijatelj, kot si mislil, da je? To je zdaj ena taka župca, ki se jo pogreva že dostkrat. Če te že imam tu, ne? Razumem. Kar se Perota tiče, tako bom rekel, ko sem šel noter, so bili odnosi normalni, tudi pospremil me je noter. Potem v času prestajanja, bom tako na kratko rekel, da ga ne vlačam preveč po ustih, se ni lih izkazal tako, kot sem si mogoče jaz želel. Po drugi strani, ko sem jaz začel ene stvari spoznavati, pa raziskovati, pa videti, zakaj je temu tako, sem mu tudi na nek način oprostil, oziroma sem ga razumel, čeprav mi ni bilo vseeno. Spet smo se dolgo let družili, ampak na koncu, ko sem potegnil črto, sem videl, da je tako najboljš za mene. Da greš na sol. Da se nekako oba dva ločva in da on dela stvari, za katere on misli, da so pravilne in da so pametne, jaz da delam stvari, ki jaz mislim, da so meni v redu in za mene dobre. Tako da nekako smo se razšli v samem tem cajtu, ko sem jaz prestajal kazen. Tudi sem izrazil željo, da ko prijem ven, ne želim biti prisoten na njegovem streamu, na katerega me je lepo povabil in povedal, da bo to dobro za vse. Tukaj je enostavno se prekinalo vse skupaj, pa sem tudi na določenih podcastih povedal, kaj, kako, zakaj, in ne želim to zdaj ponavljati, ljudje so z tega naslišali, ni potrebe, v glavnem. Jaz mu od tistega trenutka želim samo vse dobro, veliko zdravja in njemu in njegovi družini, in da ima čim več tega, kar si on najbolj želi in kar ga najbolj veseli, in to je to. Ampak mene pač zanima druge stvari in zato. Daj mi reči, ko gledam te tvoje, recimo zdaj nazadnje se spomnim, si imel eno afero s to Masterchefovko in njenim fantom ali možem, malo prej s tistim policajem, ker so se devala glede pitja in to, ne. Daj mi reči, koliko je tu v tebi te želje po škandalu, po provokaciji, po lajkih, po kontentu, koliko si pa pizda res nek pravičnik, ki bi rad naredil red in mir. Če dama to na vago, pa če mi iskreno poveš, česa je več? Showtime ali srca? Če ti iskreno povem. Ampak ne tako prej pri Obri Black, res iskreno. Dobro, Obri naj si vsak po svoje razlaga. Kar se teh stvari tiče, ti bom tako rekel, jaz sem že tisti, ki me poznajo že iz osnovne šole, takrat ni bilo Facebooka, ni bilo socialnih omrežij in jaz sem že takrat imel potrebo po temu, da popestrim vzdušje ali v razredu, ali da se kaj ušpičal. Jaz sem bil med prvimi, ki so mu šle neumnosti po glavi. Zmer sem bil nekako uporniški, kar se tiče in šole, se pravi, če so mi profesori, učitelji govorili, da nekaj moram tako sem jaz hotel za nalaž kontra, kar se mojih staršev tiče. Sem bil zelo oporniški in zmer hotel se dokazovati v kontrasmer in pol se je to itak stopnjevalo in v srednji šoli in tako naprej. Pa, ko sem enkrat prišla socialna omrežja in ko sem videl, da dejansko stvarmi, ki jih počnem v tistem cajtu, nekako entertainam vse te ljudi. Da je odziv, ne? Mi je definitivno prijal, ker sem bil v določenih delih življenja
dvorni norček, bom temu rekel, dokler nisem ugotovil, da mogoče se malo preveč delam norca. In vse je lepo, da se ljudje nasmejijo in da se imajo fajn, ampak posledice na koncu nosim sam. In tukaj sem začel malo bremzati po tem, ko sem prišel ven iz zapora. Je pa dejstvo, da pravičnik sem lahko tudi brez socialnih omrežij. Ja, in v privat življenju, ampak nisem. Ja, daš gor, ne? Več je razlogov za to. Ja. Po eni strani zato, ker sem že zelo dolgo aktiven na socialnih omrežjih in me ljudje spremljajo. Definitivno mi prija pozornost, ki jo dobim, ampak ne kakršna koli. Pozornost sem tudi prej dobival, ne? Ampak je bila zelo negativna za mogoče mlajše generacije. Zdaj pa vem, da kar počnem, s tem ne bom nobenega nagovarjal na slabe stvari, da počnejo oziroma da me posnemajo, ampak enostavno pokažem, da v določenih situacijah je treba v življenju iti do konca, pa narediti red tudi tam, kjer misliš, da mogoče ni prav, da delaš red in da se brigaš za sebe. Ja. In mislim, da je problem, če se navežem. Že s policijo sem bil skozi nekako tako in včasih sem bil mnenja, da so vsi policaji slabi, danes bom pa rekel sam, da obstajajo ljudje, ki so najprej ljudje, pa pol policaji in potem tisti, ki so prvo policaji, pa pol ljudje in da je to edina razlika med njimi, to, da do določenih imam spoštovanje, do določenih ga ne bom imel nikoli, sami so si zaslužili to. Zato tudi izpostavljam kdaj kakšne take posnetke, ki se mi zgodijo na cesti z policisti. Tega vem, da ta je bil viralni hit, ne? Tako te šlo z alkohol in ti dogovaja on nazaj, gor, dol, kva dela v pizdu materno, ne? Ampak to si ga jebo, si ga v glavo, namerno si ga jebo v glavo. Sigurno, ampak on se prilagajal temu in to jebanje v glavo. Da bo šlo gor, da bo šlo to. Mislim, da če bi vedel, ne bi se z mano tako pogovarjal. Pa si ti rekli, da moraš v strani? Ne, noben mi ni rekel, pa to, če bi mi rekel... Ne bi dal v strani. Ne, še bolj me zagre, rečem, se pravi, to ne sme biti gor, no zdaj bo pa še na vseh možnih omrežjih gor. Tako da to sigurno ne, ampak tako bom rekel, so situacije, ki vem, da so zanimive tudi drugim za pogledati, ampak spet pa vem tudi jaz, kje je meja in kaj si lahko privoščim in kaj si ne moram privoščiti. In kje je prav, da gledam tudi na kakšna načela, na katera mogoče prej nisem gledal in mi je bilo vseeno, zdaj je pač malo drugače. Sem pa mnenja, da imam že tako podporo strani ljudi, ki me spremljajo in tudi namenoma imam zaklenjen profil, samo zaradi tega, da noben ne more reči, joj, pa mi meče tega Repiča, pa mi gre na kurac po domače rečeno. Ne meče ti ga, ti klikneš prvo follow, pa spremljaš moje objave, to je tvoj firbec, ti s tem moraš sam handlati. Tako da tisti, ki so na mojem profilu, verjetno vejo, zakaj so in verjamem, da mogoče določene ljudi usmerjam, jih ozaveščam na dober način. Za nekoga sem mogoče negativen primer, ampak jaz sam pri sebi mislim, da objavljam stvari, ki se mi zdijo koristne in na koncu koncev vem, da ne morejo slabo vplivati na nekoga, ki si to ni zaslužil. Če pa že pride do stvari, ki nekdo drug nosi posledice razen mene, je pa to bilo dosti premišljeno in ko pridem do te točke, da začnem s takimi objavami, kot je recimo Sara Rutar v tem primeru. Na to še pridemo, ja. Ja, potem ustrajam in grem ponavadi kar do konca, ampak pred tem premislim o vseh možnih scenarijih in dam vse na vago in si rečem, zaradi same gledanosti, zaradi samega zaključka, epiloga, ki bo mogoče koristen za nekoga, pa bo rekel, splača se ustrajati do konca, ne pa pustiti jebati vsakmu. Sem pripravljen tudi jaz nekaj riskirati. Zmer dam vse na vago in si nekako zračunam, do kje grem lahko. Po navadi je pa tako, da nima meje. Ampak recimo, ko pogledaš neko stvar, ki se zgodi, rečeš, tole bo pa dobro za dramo, tole bom pa naredil. Ne, tole pa ne bo, čeprav je dobre teme, ampak ne, to ne bo žgalo. Bom jaz naredil to, kar vem, da bodo ljudje imeli radi, to bom naredil. To. Gledaš tak na to, v končni fazi je to vsem tvoj content. Prej sem bolj gledal, ker mi je bila prioriteta, da si na live streamih dvignemo gledanost in da ljudje prijo gledati. Iskusam tisto, kaj je tista stvar, ki driva ljudi, da ostanejo, da jih zadržiš.
to sem tudi ne samo čez live streame, to sem se tudi naučil čez montažo vlogov, ki so jih prej imela s Perotom in sem točno vedel nekako, kako zadržati gledalca pri temu, da gleda, tako da bi lahko temu rekel, da na nek način s svojim kontentom znam manipulirati, čeprav se sliši tako zelo negativno, ampak manipulacija ni skozi negativna. Tudi starši manipulirajo z otrokom zato, ker mu hočejo dobro. Mogoče tudi jaz zadržim gledalca samo zato, da pride do enega zaključka in da na koncu vidi, da ni čist tako, kar se na začetku zdi. Ampak ja, naučil sem se zbirati, kaj bom objavil, kdaj bom objavil in na kakšen način bom to predstavil ljudem. Jaz, če bi pogledali ljudje moja privat sporočila, na katera ne moram vsa odpisati, na določena grem sam na hiter čez, ker že tako preveč cajta preživim na telefonu in pol imam te svoje detokse, pa me ni po par mesecev včasih. Ampak jaz bi lahko skozi objavljal o kakšnih stvareh, ki so sporne, ki so lahko še večja drama kot ta, ampak se mi zdi pol že, da me je nekdo drug zanesel v neko smer in da me nekako pol drugi vodijo in mene uporabljajo kot nek kanal, prek kjerga lahko oni kanalizirajo svoje težave, ki jih imajo. Ker to te moram vsem pohvaliti, da dejansko zadnje čase, ne vem zdaj, kak si prej, ampak zelo skrbno zbiraš, zelo malo objavljaš. Sam, ko pa objaviš, recimo na YouTube govorim, ko pa objaviš, narediš pa rock'n'roll. Pa recimo na TikToku imaš te live, nazadnje sem gledal z Ksenijo Kranjec, ki bo tožila celo Slovenijo, ki je njene slike kradla z OnlyFansa in bo vsakega, ki je to ukradel, ona to zdaj kriminaliste, majnih bo vse posod poslala in sem crkval zraven, ker znaš tudi zelo inteligentno se z ljudje delati norca, znaš zelo inteligentno, bom rekel, jih v malem prstu imeti, čeprav oni sploh ne vejo. To sem večkrat gledal, ampak tudi te moram pohvaliti, da morda res verjamem, da zbiraš zelo natančno, da imaš veliko teh ponudb, narekovajih, ampak zelo natančno zbereš, kaj je tih, česa se špaloto in tam greš pa res do konca. To imaš prav, ja. To se strinjam. Dostkrat naredim tudi objavo, s katero ne vem, kam bom šel, ampak v raziskovalne namene, da točno vem, na kakšen način lahko nekaj zapakiram, da dobim to, kar hočem. Se pravi, da vidim, da bom dobil točno tako reakcijo, ki sem si jo zamislil, pa pol probavam, na kakšen način ljudje. To sem enkrat imel za Cool Mama Sito eno foro, kjer sva se dogovorila dejansko, da bova naredila to neko dramo med nama in bom jaz pljuvil čez njo, ona se je probala zadržati, pa biti kulturna in tako naprej. Imel sem takrat odprt profil samo zato, da dokažem, kako na lahek in preprost način dobiš pozornost ljudi, ki se hoče vmešati v neki in dati svoj komentar oziroma pogledati, kaj se dogaja. In ne vem, v tistem cajtu sem imel mogoče 15,000 sledilcev, ampak story mi je pogledal 23,000 ljudi, 8,000 več folka. In potem, ko so se ljudje začeli kopičati in pisati take in drugačne stvari, publika, ki je mene podpirala, je napadala njo, ljudje, ki so njo podpirali, so napadali mene, midva so se ob temu pač nasmejala in drugemu dokazala, koliko je preprosto manipulirati z gledalci, čeprav se tako spet grdo sliši. Ampak je bil en primer ene punce, ki ne bom pozabil, ki je točno povedala, da sem jaz tak in grozen in un in tret. Potem, ko sem jaz dopovedal, kaj je bil moj cilj in kaj je bil moj namen, je rekla, ok, jaz pa delam faks iz ne vem, tega pa tega in kaj tazga, tukaj si me pa zjebu čist, zdaj ti pa dam kapo dol. In je čist se obrnila in ratala moja fenica, samo zato, ker je bila prepričana, da ona lahko razbere na podlagi socialnih omrežij in objav, kakšen je nekdo človek, ampak dejansko je v ozadju lahko toliko enih stvari, ki so zmanipulirane in ne moreš ljudem pač prijeti. Ampak če pa gledaš to, ni zanimivo, da zadnje čase ta drama, da je sam to še folko zanimivo. Se pravi, nek škandal, drama, pizdarija, ne vem, gledam te podcaste razne, dobro, jaz sem bolj televizijski človek, to sem zdaj začel malo se ukvarjati, ker je dolg čas, ker nisem trudno na nobeni televiziji, ampak gledam, ne vem, zadnji te veliki škandali, te ugledi so se zgodili zaradi neke pizdarije, pa je Dinoti Zino tisti, da so ženske na 30 za pogreb, pa Martin Strel, da je Luka Dončić nula, pa ona, kaj je ta fitneserka, ko je napadla te lastne goste, razumeš, vedno take stvari užgejo, da imaš pa neko lepo zgodbo,
nekaj fajnega, dober, ta tvoj morilc je bil dejansko zelo lep, če gledaš napram, ni bilo škandala, se pač bil je morilc, ne, smo se vsi bali, da te bo zaklal, ampak samo to užge, ne, nek normalen, lep pogovor, še to, kar se zdaj mi dva menima, se jaz bojim, ne, da ne bo ljudem tako zanimivo, Gartner pa Pici, da neke normalne stvari se meni, da pizda, kaj ste dolgocajt, na kaj ima je. Ne. Se pravi, kje smo mi dva tu v modernem času, da samo to užge, ta kri, meso, pizdarije, nič lepega, da bi zdaj ti meni povedal zgodbo, kako si spoznal neko dekle, se zaljubil, sta poročena, sta posvojila 2 črnca, nekoč. Ti mi mogo reči, da si ta črnca prodal, da si 2 pretepil, kako to je pa fajna zgodba. Ne? Zakaj se je to zgodilo? Ne? Zakaj misliš, da ljudi več klasične, normalni intervjuji, normalni pogovori ne zanimajo več to, da mora biti vedno neka pizdarija? No? Jaz mislim, da to ni problem samo v zadnjem cajtu, včasih, zdaj trenutno je tako, da se te drame in te stvari trenutno tako primejo, ampak včasih so ljudje raj prebrali črno kroniko, kakor kaj pametnega, recimo v kakšnem časopisu ali pa reviji. In mislim, da je to zato, ker da je to neko ogledalo situacije v državi in same politike. Ljudje, ki so zadovoljni sami s sabo, se ponavadi ne ukvarjajo niti z dramami, kaj preveč, niti se toliko ne vtikajo v to, niti ne zgubljajo toliko cajta s temi stvarmi, ampak se enostavno fokusirajo na druge stvari, ki njih veselijo, oziroma če že jo pogledajo in si rečejo, ok, meni je super v lifeu, vidiš, kaj se tam dogaja, to je to. Jaz mislim, da vse te stvari, ki se dogajajo, so tolažba za določene ljudi, ki vejo, da niso v najboljši življenjski situaciji, ampak si rečejo, ok, lahko je še slabš, poglej tega reality show, take stvari. In mislim, da to je nekako ta neka distrakcija, ki jo tudi mediji počnejo. In od nekdaj je veljalo. Zadnje, če gledaš tudi z vremena, zadnje čase delajo cel show. Temperature, ki so včasih nenormalne, so danes vrdeči. Je minus 10 stopinj in kurba, to je zdaj konec sveta, da se vtelejo, vse to imaš prav. Jaz sem prepričan, da vsaka taka informacija, ki vzbuja nek strah pri ljudeh, je neka distrakcija od nekega drugega večjega problema, na kateri pač svetovne sile ne želijo, da se pa dobre oglede delati. Sigurno. In ko imaš ti zmer, pri vsaki drami so ljudje, ki podpirajo neki, pa ne podpirajo. In večji kot je kontrast med tema skupinama, večja je tudi pozornost glede tega in lažje je manipulirati z ljudmi, ker del in vladaj, to je zmer od nekdaj bilo. No, in če pridemo zdaj midva do te največje drame zadnjih let, glasbene drame, zdaj, kako boš iskreno tu zdaj povedal, kar te bom vprašal, ker vidim, da sem tudi jaz doskrat v glasu mal sodeloval, sem čakal, da bo Zlatko, da mene dis naredil, ampak hvala Bogu ni. Razumeš? In te vprašam zdaj, ti si mastermind te zgodbe, ti si spin doktor in mastermind te zgodbe. Brez tebe to ne bi moglo biti tako, ne bi to tako eskaliralo, tako znorelo gordo. Ti si skrbel dejansko za ta PR, če rečem, tega škandala, in te vprašam zdaj direktno. Zdaj je minilo tega 2-3 mesece, recimo CCA, če prav proročam, in zdaj je kar mir. Se pravi, Zlatko je naredil koncert v Križankah, na to še prideva, Čale Sale nadaljuje kariero, neke sponzorje je izgubil, neke nazaj dobil, torej zadeve niso tako, jaz mislim, da bo konc, da se on od tega več ne bo pobral. Ker te neke teorije zarote, da je to bilo zmenjeno s neko pizda, kdo bi si želel promocijo zlorabe mladoletnic, promocijo tega, da mu to nekdo učita, to noben v današnjem času si to ne želi, to ni slaba reklama, dobra reklama, to je kurac, to tukaj odpove. In to zdaj mine in kaj? Kje smo zdaj, mislim, ali je poanta bil samo koncert v Križankah in te ugledi in ta instantna slava Zlatkota, ki zdaj počasi spet žal bledi, kot vidiš po drugih videospotih, tvoj ta veliki met, pizda, kaj? Kje smo midva zdaj tu? Kaj je epilog tega? Jaz ga ne vidim. Ker dodatnih stvari ne bo. Hočeš, da sem čisto iskren? Pizda, bot, Mislim, bot, Mogoče ta zadeva sploh ni bila toliko osebna za Zlatko, tako, ker je bila za mene.
Se pravi, da si se ti osebno vpletel v to, ker si imel neporavnane račune s Čaletom. Zato, ker... Zlatko je bil tvoje orodje, pol pizda. Si ga zmanipuliral, hočeš reči? Lahko bi temu tako rekel, ampak po drugi strani sem imel določeno spoštovanje do njega odprej zaradi kakšnih drugih stvari. Če Zlatkota ne bi odprej poznal, pa če ne bi imela nek normalen odnos, ga sigurno sploh ne bi niti poklical in vprašal, kaj si meniš o tem. Ker ideja je bila tvoja, ne? Ti si bil mastermind, tako sem rekel. To je v bistvu temu lahko rečemo javna tajna. Ne? Ja, to je zdaj javna tajna. Ampak to je že javna tajna že nekaj časa. Razumem. Tudi jaz mislim, da je bilo zelo očitno, da sem jaz potenciral določene stvari, da sem poskrbel, da se prvo... Veš, kakor čevape, kad daš peč, daš malo olja, razumeš, mora biti, ne moreš kar direkt jih gor, ne. Pa zakaj si to naredil? Zakaj? Pa tako ti bom na preprost način ti bom razložil. Čale Saleta poznam že dlje časa. Ti si mu stanovanje rihto, ne? Ti pa si je dal nek bonus, ti je dal denarja, ne? Čale Saletu sem jaz celo stanovanje renoviral. Takrat smo bili v prijateljskem odnosu. Kar se tega tiče, lahko sam rečem, da je, kar se plačila tiče, je več kot pošten. Plačil mi je pošteno to, kar sem rekel, da želim za svoje opravljeno delo, plus da je dodal še bonus zraven in me je s tem pozitivno presenetil. Tako da bil bi kreten, da bi lagal take stvari in to prikrival. Tako da, kar se tega tiče, kar se plačila tiče, je bil pošten. Kako babo, ko ti je bila všeč, jo je pofukal? Ne, pridemo do tega. Kaj kura se je zgodilo? Vidim, da si ne očakal. Ko sem šel v zapor, normalno sem pač sedel svojo kazen in ko sem prišel ven, smo se celo enkrat slišali, parkrat, tako naprej. Potem smo pa prišli do situacije, da sem ga jaz srečal tako na cesti in že ko vidim, da ga hočem pozdraviti, se on namenoma obrne stran in se dela, da me ne vidi, da me ne pozdravi in se pol sprašujem, ok, mi smo stari 15 let, če imaš nekaj proti meni, mi verjetno poveš, ne, če pa na ta način to počneš, je pa nekaj drugega v ozadju, ne, si enostavno za mene malo dvoličen. Pa sem začel stvari malo povezati, glede na to, da do situacije, ko sva s Perotom se javno zapela in o tem tudi na njegovem streamu prerekala, o teh stvareh iz preteklosti, so stvari še štimale, potem pa je nekako sem dobil občutek, da se je Sale postavil na njegovo stran. Ne, da sem jaz bil užaljen, ampak sem si rekel, toliko je ljudi, ki imamo skupnih prijateljev, jaz pa Pero, še danes od Pileta, Martina Enga in tako naprej, dosti ljudi, ki so ostali neutralni in so rekli, mi smo z obema kul, to, kar sta vidva imela, tukaj sem pa pri Saletu dobil občutek, da je bil malo preveč pristranski oziroma se je postavil na Perotovo stran, nepotrebno, ne vem zakaj, mogoče je to razlog, mogoče ni, do danes mi ni povedal nikoli. In sem dobil občutek, da je to začel delati zato, ker je imel neko korist od njega. Vsi, ki spremljamo vso to dogajanje. No, če priješ Perotu na stream, zagotovo tako lahko zbildaš svoj komad, zberejo se lajki. Tudi Pero rabi to, ti pa rabiš tudi njega. Pero je, kar se tiče delanja kontenta, je genij. Zdaj, kaj je komu sporno, to je zelo diskutabilno, ampak pritegniti pozornost, on zna. In zavedal se je, da prek Perota lahko dobi določen boost za svoje bodoče komade in nekako mu je to prijalo. Jaz sem pa takrat nisem bil na socialnih omrežjih sploh toliko se izpostavljal, niti nisem hotel delati spet nekega, ne vem kakšnega kontenta, pa YouTube, pa snemati, pa tret. In nekako sem se bolj držal zase in mogoče je Kle videl, da ima večjo korist od njega, pa je bolj, da je z njem dober, pa da se dela, da mene ne pozna. Jaz predvidevam... Ti si znorel, ali kaj zdaj? Ne, nisem znorel, ampak sem rekel, v redu. Sam zjebati ga. Ne, mi se očitno ne poznamo. A se ne poznamo? Ok, se ne poznamo. Jaz pa poznam Zlatkota in se mi zdi v tem primeru, da se Zlatkotu tukaj krivica godi. Pa če zaradi tega si ti šel v to... To je bil delni razlog. Ne, da je to zdaj bilo... Da ti je ubil nekoga. Ne, ni ubil nobenega. Jaz še danes mu prvoščam, da mu je otrok zdrav, pa že vsi ok. Ampak pustimo, nekako je sam potenciral na to, da smo tudi mi šli toliko daleč z enimi stvarmi. In ko sem pa videl Zlatkota, oziroma na kakšen način je Zlatkota vlekel čez usta,
Vem pa sam, zavedam se, da ko si enkrat na točki, ko ti gre super v življenju in da ti nič ne manjka, ne rabiš novih sovražnikov, ne rabiš nobenega več pusti. In sem se spraševal, kaj je njemu zdaj tega treba, zaneslo, kaj gre njemu po glavi. Njega je tam, ga je zaneslo, vse je in tukaj sem jaz prišel isto do zaključka, da ima podobno motnjo, kot dosti ljudi, ki jih prej poznam, in da je zaneslo, da je pač enostavno prepričan, da je vse mogočen, da je superioren, da je boljši od ostalih, da je večji od ostalih, da si lahko prvošči in govori čez vsazga in da je nekdo pač nesposoben narediti določene oglede. Zakaj je to tebe tako? Si videl priliko za šov, ali kaj pizda? Priliko sem videl za marsikaj. Prvo to, da mu dokažem, da očitno mi nimamo več nobenega prijateljskega odnosa, pa sem jaz lahko odprt in se postavim odprto na Zlatkotovo stran. Drugo zato, ker Zlatkota spoštujem zaradi njegove muzike in dolgoletnega truda, ki ga je vlagal v muziko, in da po vseh teh letih, da nekdo tako govori čez njega, se mi je zdel krivično do njega. Videl sem, da Zlatko nima nobene podpore, in ko vidim, da je nekdo šibkejši, mi včasih kar paše se postaviti na stran šibkejšega. Pa si ga spodbudil, da je šel v to. Ja, in mu dati prostor za to, da se lahko enakomerno izoveta. Kdo je zdaj? Mislim, oba delata muziko v redu. Bom jaz naredil teren, bom pripravil podlago, pa naj se pol dokaže, kdo je v teh stvareh. Da te zmotim. Do tukaj vse razumem. Sam pazi, ti si šel v te mladoletnice. Ti si šel v to škakljive teme. Seveda, jaz sem vedno rekel, če se na sodišču, pazi, ne to rekla, kazala, pusti. Sodišč, tako bo zdaj P. Diddy, ko je v restu, na sodišču pizda mi dokaži, pa on pa rekel, čale sale, pizda ti materna, fuck off, si me okoli prinesel, to si res delo, je ti mater. Dokler pa je to rekla, pa una rekla, pa ta rekla, pa tretja rekla, in da na osnovi tega ti narediš kurba celo zgodbo, cel dis, celo promocijo, zato sem se soglasil. Jaz rekel, fantje, vse razumem, jaz sem v raperskem svetu poznam marsikaj, ker sem rastel s tem, ker hip-hop je moja muzika, ampak mene je šlo na kurac to, da se na osnovi tega seksualnega škandala, ki uradno ni dokazan, dela pizdarija, človeku uničuje life, človeka uničuje, pizda, vse, kaj je naredil, govorim zdaj v Čaletu, in kaj, če to ni res, pizda, kdo bo to odgovarjal, kurba, kdo bo, pizda, najebo ga, no sej, ampak si ti bil toliko siguren v sebe, v te zgodbe, da se nisi bal, da boš, pizda, a ti povem iz preprostega razloga. Kako je to možno, pizda, si nisi bal, si verjel vse, da je to res. Da te naučim eno stvar, ki mogoče za njo prej nisi slišal. Papiri so močni, dokler so v predalu. To drži, In recimo, da imam dovolj kritja, da imaš dovolj kritja, ki si ga mogoče javnost, ne da ne zasluži, ampak ni potrebe, da prehajajo ven, da lahko podprem te stvari, ki si jih govoril. Mislim, ki ste jih govorili. Tako. Pa kje imaš to, doma imaš to, kje imaš te papirje? To sploh ni pomembno zdaj. Te stvari so na določenih mestih, kjer so varne. In tudi, če bi prišlo kdaj do tega, da bi se mogel zagovarjati, če bi sodnik mogel to pogledati, pa pogledati te stvari, to je in video material in drugačen material, mislim, da pol tukaj več ni nič, ne bi bilo več nič vprašljivega. Ampak ti si vedel, mislim, zdaj se je izkazalo, da Čaleta niste zjebali, bodimo iskreni, Si ti vedel, da je bo on odnesel tako, ker kazali je, da je on zaključil, da bo on mogel se preseliti v Slovenijo. A ste to želeli, da ga čist zjebate? Ne, da je to zdaj neka želja po uničevanju. Je plan toliko, Nisi me najbolj razumel. Plan je bil mu pokazati, kje mu je mesto. In da gre nazaj na tovarniške nastavitve. Imel je že eno situacijo v življenju, in kjer je pol spet iz nule začel, in kjer mu je Damjan Jovič pomagal, da je s komadom lagano zaživel in začel spet ustvarjati. In prišel je na točko, da je pozabil, koliko je mehna meja med tem, da si na dnu, in med tem, da si nekje visok, ker ti misliš, da si visok. Sam on bi lahko rešil na koncu, sredi teh utožb. Pa ne, zato ker so bile vse 15+. 15+. Kar mi vemo in za kar mi lahko. Ja, pa kaj pa, če bi šlo za zlorabe, je pa lahko tudi 50 let stara, pa nima veze.
da ti nekoga prisiliš. To pa naj se javijo tiste punce, ki so se mi javile, pa imajo danes kje so zdaj? So tiho. Viš, to mi povej, kje so te punce, ko ste jih obljubljali? Jaz sem probal, a veš, to je, ne morem jaz nekoga prijeti, pa tako, zdaj pa ti pet, ne, sem rekli ste, da jih je ful in da pridejo. Da bojo prišle ena za drugo, tako pri P. je zdaj 130 pizda, pri Arkelju jih je bilo na konc 200, pri Bill Cosbyju je bilo 300. Ana Resnik je edina, ki je odprto govorila o enih stvareh, mogoče pri njej ni šlo v take ekstreme, ostale, so pa tih. Bil je dogovor že, da ostanejo anonimne in da se jim pač zamegli obraz in vse in spremeni, ampak punce pač imajo določen strah in niso sigurne. Tako pač strah, pred čem? Ena od njih ima lepo kariero, in je uspešna na svojem področju. Kaj bi izjabali to kariero? Pa jaz sem prepričan, da bi jo ljudje drugače gledali. Pa drugih 10? Pa drugih 10, pa nisem osebno šel spoznavati. Prebral sem določene stvari, med njimi pa med puncami, ki so si to med sabo zaupale. In jaz sem mnenja, da to, kar so rekle, je bilo resnično in je bilo izmišljeno nekako. Glede na moje izkušnje, že če se vrnem nazaj na zapor, lahko razberem dosti hitro pri ljudeh, kdaj je bullshit, pa kdaj je neki dejansko neki je za tem. Ampak če zdaj potegnemo črto, zdaj to vse skupaj izgleda kot nek showtime. Epiloga ni, ne? Pa epilog je. Kaj je epilog? Križanke? To je epilog, kaj? Reklama za koncert v Križankah. V kakšnem epilogu si pa ti razmišljal, da bi mogel biti, da bi ta stvar imela svoj zaključek? Ja, v smislu epilog se pravi, mi smo dali to ven, to ni bil samo diskomat, to je bila cela kazenska ovadba. To niso bili heci, to so bili to je direkten napad na mene in mojo družino in tako naprej, karta žrtve. Ampak hočem reči to, epilog v moji glavi pomeni obsodba, sodišče, priče, 10 žensk, čale sale, zapor ali čale sale oproščen, pa ti v zapor, ki si lagal. To je epilog. Zdaj pa ti si tu, on je naprej, Zlatko je izdal 3 komade v 2 dneh, razumeš, in showtime, to, ne? Tu in to te zdaj vprašam, ali je zdaj vse skupaj to bilo zgolj prcanje in zafrkancija, da si se pač imel malo fajn zraven, da si ga pač malo vsem, da ste mu dali veriti, hej, čale, pretiravo si, tu smo vsem mi močni, ali je pač Zlatko užival v tem, da se vrne nazaj v prvo ligo, Zlatko je vrhunski reper, tu ne moramo mi dva, tudi jaz ne morem pametovati, ker vem, da je dober, ampak to ni bil več, da si priznal. Pazi, to priznam kadarkoli, ker jaz vem, jaz sem ga tudi gostil v eni svoji vdaji, čeprav smo imeli zaradi mojega brata pizdarije, ker sta se stepla, ampak jaz nisem nikoli skregal z nobenim, pa pol mene ne vem, ni maro, pa nisem imel nič s tem, ker se je moj brat kurma kregal, ampak hočem reči, respekt glede muske, določeni komadi, albumi, tukaj nimam kaj reči, on je liricist, on je velemojster repa, tukaj nimam kaj debatirati, ampak da je on šel v to potem tudi za slavo, za promocijo, ker je pa naredil pa koncert v Križankah, tam je plavno, čakaj malo, zdaj ste vi šli v te punce, v te pizdarije, da zdaj imaš pa ti koncert, pa čakaj, še Doša, ki je njegov kolega, je rekel, da je žalostno, da moraš v Sloveniji na tak način napolniti Križanke, namesto da bi zaradi svoje kvalitete, ker ljudje ne grejo radi, če ni več škandala. Oglaša se Doša, ki je na točen isti način hotel navleči nase pozornost in biti še bolj prepoznaven. In to je, da je probal narediti dis na čale sale. Ja, to vem. Usput. Ki je dejansko naredil glede, ampak ni imel tazge efekta. Veš, da ni bilo tebe zdrav. Pa ne bi rekel, da sem jaz glavni razlog za to. Jaz sem samo prepravil stvari, da so dosegle te številke, kakor so. No pa kje je ta epilog zdaj? To mi razloži. Ki bomo to najdli ali to konce? Mogoče prije čez cajt. Se ne vemo, ko se je zaključila cela ta zgodba. Te papirje pa ne znam, kurba. Da vidimo, ko piše gor. Ki smo zdaj, ste nehali zdaj, kaj? Tako ti bom rekel, verjamem, da je tepo, da gledaš iz novinarskega področja, da si tudi sam oddajo svojo, ki je bilo brez dlake na jeziku. Ampak tukaj jaz moram ene stvari zadržati in to je to. Zaenkrat je to. Tako, in jaz mislim, da je tako najboljše za vse. Kaj pa Zlatko pravi zdaj? Mislim, kako se zdaj pogovarjate, kaj za nazaj? Slišimo se dost, sam da Zlatko ima dosta iz svojega dela, jaz imam dosta svojega dela. Zlatko je pač... Je zadovoljen s tem, s to zadevo, ki se je zgodila? Pa definitivno je zadovoljen, se tudi sam ni pričakoval, da bo prišlo do tazga odziva. To ni noben pričakoval. Ampak to je bil nek njegov payback. Jaz sem mu nekako pomagal, da sem naredil balans med njima.
ker če smo iskreni, je Čale sam potrdil, da tudi če on naredi zdaj disk, bo imel 5, 10, mogoče 20 tisoč ogledov v enem letu. In take stvari mene še bolj zmotivirajo, ko je nekdo bahat in ko ta njegova oholost, jaz temu rečem, pride do tazga izraza, jaz si rečem, aha, tako je tok sijak, on je pa tok doni, pa ajde, da vidim, bo pa on tukaj dobil mojo podporo, da vidim, če bo res pri 20 jurjev. Kaj pa si pričakoval, pa ta Čaletov odgovor, da bo tok uspešen dejansko? Pričakoval sem, da bo tak jak, da bo to tak močna stvar. Ne, sigurno sem pričakoval. Ne vem, 2 milijona. Iz dveh razlogov. Prvo zato, ker smo poskrbeli, da je prišlo do te drame. Dobro, A drugo zato, ker sem pričakoval, da se bodo dogajale stvari, za katere sem mislil, da se bodo v začetku, ampak so se po $500 milijona pa naprej dogajale in to je kupovanje ogledov in to je pač vsem jasno. Začel misliti, pa on trdi, da ne? Dobro, on lahko trdi karkoli, takrat je dokazal, da ni kupil in jaz sem videl, ok, mi smo spravili to celo dramo na to točko, da je normalno, da tudi njegov komad in odgovor na to, ki ga da ven, bo imel enormne oglede in je tudi mene presenetil z ogledi, nisem pričakoval, da jih bo toliko imel v enem dnevu, tako da tukaj mu čestitam, ker vem, koliko mu to pomeni, same te številke, da je to pač njegov tisto potrdilo o uspešnosti. Pol pa, ko smo prišli na situacijo, da se je njegov stavil na $500 milijona, ta drug komad od Zlatkota mu je sledil za nekih 5000 ogledov, potem pa od enkrat, ko so se začeli preskoki na dnevni ravni po 20-30 tisoč ogledov čez noč, imaš tako lehaj, pa gre tako dol, pa se stavil, po je pa tako. Ja, to veš, da nekaj štima. Vsak človek malo uporablja socialna omrežja, pove, koliko je ura, ve, da ti ne moreš pri $500 milijona imeti 12 tisoč lajkov na video, pa dobiti pol novih milijon pa pol, pa imaš še zmer 12 tisoč lajkov. Tu ne bom pameten, ker ne vem. Spoznam se na te stvari, vem tudi, kdo je Nemanja, ki se ga omenil komadu. Tudi spoznal sem človeka, ki je razlagal o Nemanji v Srbiji, v eni produkcijski bajti smo bili, ki delajo res orang cifre in je tudi sam povedal za Nemanjo, da je še zmer aktiven, ampak kle se že v tem cajtu drugače kupuje ogledi, ti dejansko lahko targetiraš publiko svojo in zbereš tisto, ki je najcenejša, ker ni več tako, kot včasih, ki je YouTube dovolil v pogled drugim, iz kje prihajajo njegovi gledalci, kot je bila afera z Nizozemsko gor, ki je tisti, ki poznajo to sceno toliko dolgo vejo, o čemu govorim. V tem primeru ni možno pogledati to, razen prek Čaletovega direktnega profila, da nekdo prije not in pogleda, iz kje prihaja ogledi. Vem pa, koliko stane tudi milijon ogledov v Indiji in tako naprej, da mislim za nekih 1000 evrov, da lahko dobiš milijon brez problema. Ne vem, kako delajo, vem pa, ne, ni to. Sama publika, ki jo ti dosežeš v Indiji, je toliko pocen za oglase, da enostavno tebe prije toliko pocen, da med enim indijskim videom tebi vrže Čale Saleta, tam oni sploh ne vejo, who the fuck je. In ta ogled, to je celo nekaj, o čemer Sale sam razlaga. Nekje sem naletel na en video, ki on razlaga, kako se te ogledi delajo in da on to ne prakticira, ampak je smešen, da je to kontradiktoren in da počne točno to, o čemer je razlagal, da to ne bi nikoli počel. Zdaj mi še to povej, predno zapustiva to temo. Kaj pa ta črn scenarij? Si pa predstavljal, da bi pa res, ne vem, se zgodila ena tragedija, ne vem, pa bi Čale Sale, ne vem, naredil samomor, ali da bi ga punca pstila, ali na to si računal, da je lahko Zlatko kliče, ne? Ne. Je lahko si računal na to, da bi lahko bilo pa to? Pa nisem. Kaj pa če bi to bilo? Pizdati materna. Kaj pa če bi to bilo? Ne, pusti, Uga ravnatla, se spomniš Uga ravnatla? Ok, vem, razumem te, ampak... No, to nisi na to študiral. To je čist druga zgodba. Si sigurni? Ti, ko narcisoidno moteno osebo na tak način, on bo zelo težko dvignil roko sam na sebe. To si ti naštudiral, psihološko si naštudiral. Jaz sem mnenja, da je tako, glede na vse raziskave, ki sem jih prebral o temu in mislim, da so toliko zaljubljeni sami vase in v to fikcijo, kdo so oni, da si bodo težko to dovolili. In mislim, da nima razvite čustvene empatije in da so njihova čustva zaigrana in da se bo težko zgodilo, da bo na njih nekaj tako čustveno vplival, da jih bo... Kdo te kliče v pizda materna? Sam sekunda. Halo, na snemanju sem te pokličem nazaj. Važi?
Ajde, čau. Ampak tole, ne, za me je ta zmedo, pa sem pozabil, kaj sem te hotel vprašati. Kar se tiče samomora, mislim, da do tega ne bi mogli prijeti. Verjamem, da je to težko. Da bi ga čisto usul, no? Da bi bil čist, to pa si želel, kaj? Da bi ga čist, da bi vse zgubo, da in sponzori, denar, punco, vse. Želel sem, da so stvari enakovredne, da je teren enak za oba. Tudi on, verjeten je marsikaj imel za povedati čez njega, uporabil je tisto, kar je, naredil je računico, kaj se splača, kaj ne in kako zapakirati to, da zadovoljiš svoje poslušalce, ki si jim rekel, da ne bi nikoli disa nazaj naredil. Ja, to se je tudi presenečen. Mislim, to je, toliko enega dreka se je pojedal v celi tej zgodbi, da je to neverjetno. Ampak da ti zadovoljiš svoje gledalce, istočasno pa probaš obdržati sponzorje, kao to ne vračam v tem smislu, da sem jaz zdaj zloben, ampak Bog naj mu oprosti, čeprav sem prepričan, da on v Boga ne verjame in da se pač zgovarja na to, da on daje nek odgovor, ampak on je še zmeraj dober človek in hoče širiti good vibe, pozitivo in tako naprej in hoče ohraniti tega lika, ki je dober, da ni on bad guy in zaradi tega mogoče tudi on z enimi stvarmi ni šel toliko na hard, kakor bi mogoče lahko šel. Ampak ti se zavedaš dejansko, da si ti bil sposoben. Zavedam se. Imel si prijatelja zraven, ampak ti si mastermind. Ne? James Bond je imel vedno nekega negativca, ki je vse vodil in je bil ta mastermind vsega. Ne? Se ti zavedaš, da si ti bil sposoben celo Slovenijo, pazi, ne samo mlade. To je, ko prišli to pol na Pop TV, to so govorili vsi. Se ti zavedaš, da si ti bil sposoben, pa pustimo zdaj Čale Sale Zlatko, ti si sposoben tudi to druge narediti. To je bila samo glasbena drama. Si se zavedate svoje moči, koliko si ti dejansko močen, če želiš biti močen, pa če se neke stvari lotiš svojo noro pametjo, ki jo imaš, genialno očitno, se zavedaš svoje moči. To je nevarna moč. Jaz ti bom tako povedal. To ni hec, če gledaš tako, kaj si bil sposoben ti narediti. Jaz ti bom tako povedal. To definitivno je sposobnost. Seveda je. In jaz sem zase prepričan, da sem tudi zloben človek. Tega me je strah, ja. To, kar si zdaj rekel, tega me je strah. Ne, sem. In vemo, kakšne ekstreme gremo lahko. No, sej, ja. In da včasih ne razmišljam o posledicah. Zavedam pa se, da lahko kontroliram in se odločam jaz, kdaj bom zloben in kdaj bom dober. Zameriti se tebi ni vredno. Pa mislim, če se mi zameraš iz upravičenih razlogov, potem, da bi te grdo neki... Jaz imam še zmeraj na vesti določene ljudi, ki sem jih jaz mogoče razočaral v življenju, pa mi še danes to kot po glavi, pa želim to na eni točki v življenju zglihati te račune, ker verjamem, da bom za svoja slaba dela odgovarjal na tistem svetu in da bom bil vprašan za svoja dobra dela in da se bo sam gledal, v katero roko mi je knjiga položena, iz katere se bo bral, kaj sem počel. Tako da jaz sem v to prepričan in želim si živeti še toliko časa, da probam stvari za nazaj zglihati in biti čim boljši človek. Zavedam se pa, da je še ogromen pri meni enih stvari in ene mogoče nekateri bi temu rekli žlehtnobe in jaz bi temu rekel, da je pač enostavno moja odločitev, da v enih segmentih sem slab in zloben, ne glede na to, kaj je razlog v ozadju, jaz se definitivno zavestno odločam za to in zavedam se posledic. Nisem pa nikoli bežal od posledic, da v trenutku, ko preleti bumerang nazaj, pa jaz naletim na problem, da rečem, zdaj mi je pa kriv, pa to je napad na mene, pa to ne. Če misli kdo, da lahko se spravi name in da ima razloge za to, naj se spravi, jaz verjamem, da obstaja, eni bodo temu rekli karma, eni bodo temu rekli za vsako rit palca raste, tudi za mene. In ko pride do teh posledic, se jaz ponavadi znam soočati s tem. In ko sem končal v zaporu, se nisem smilil sam sebi, mogoče na začetku sem krivil in policijo, in sodnika, in vse druge, in Perota, ampak ko sem potegnil črto, sem si pa rekel, čisto za vsako dejanje in sem imel razum, in sem imel možnost odločanja, ali bom bil dober, ali bom bil slab in kaj bom naredil. In takrat, ko sem bil slab, so prišle za to sankcije, za katere sem pač mogel odgovarjati in
nimam se težav s tem soočati. Da mi reči, Pici, kdaj si nazadnje joko? Joko? Ono, prav, iskreno joko. Pa sem nedolgo nazaj. Zakaj? Pa zato, ker me kakšne stvari se čustveno dotaknejo. Kjer je? Pa mogoče tragedije, ki se dogajajo po svetu in nepravica in občutek. Takrat, ko občutam, da sem nemočen in da nekje ne moram nekaj spremeniti, kar bi si želel, da se spremeni, v tem trenutku me zna zlomiti in pol istočasno verjamem, da enega dne bo pa obstajala pravica za vse, tako kot zame, tako za vse ostale in da pred Bogom bo najbolj pravično vse in da na tem svetu ni pravice, kakorkoli da iščem, ne bom je dosegel, da bo res pravično. Tudi jaz, kar počnem slabega drugim ljudem, pa mislim zato, da sem pravičnik, se zavedam, da jaz v nekaterih stvareh pretiravam in jaz naredim več škode nazaj, kot je nekdo dejansko naredil meni. Navežem, recimo, ko se spomnim, ko si tega žerjala, ko si ga zmotil sred noči, pa se je ful bal, kaj bo, posla pa na koncu nekako prijateljsko se rašla, vse na tistem videu je bilo tako za videti. Tako da si nor, sam si pozitivno nor, zato te imam tudi jaz rad. In v bistvu razmišljam, da sem kaj grdega čez tebe rekel, razmišljam, pizda pa po moje nisem. Rekel sem, Pici, kvorba tule ga malo posravam, ampak da bi pa prav neki, to pa mislim, da ne, to pa ne. Ker nisem jaz nikoli od tebe občutil neke zlobe, ti si tudi entertainer svoje vrste. To je res, to imaš prav, jaz to spoštujem in vse. Pizda, karkoli si rekel, nisi nikoli tako, da bi bilo res zelo namerno. In nisem dobil občutek, da bi mi hodil na kakršen koli način škodovati. Ne, to sigurno. Pri žerjalu je pa bilo tako, da se je lepo pošalil malo na moj račun. Ampak to ni bilo zmenje, da si prišel tja, to si ga res jaz ga čakala ful dolgo. Jaz sem, čisto iskreno ti povem, jaz sem se vračal z morja in sem videl, na kakšen način je on polagal besede v usta enega policaja, kaj si on mislil, da sem jaz zaostal in tako naprej. Mogoče me je to malo tako užalalo in sem rekel, okej. Ampak pa sem pa videl v redu, če misliš, da imaš toliko svobode govora na socialnih omrežjih, kakor ga imam jaz, pričakujem, da si verjetno tudi sposoben se soočati s posledicami, ne da bi jaz hotel njega fizično z njim obračunati, ampak dovolj je že samo to, da ti dam možnost, da me spoznaš v živo, ker se nisva v živo nikoli spoznala, pa samo oceniš, a sem zaostal ali ne. In vedel sem pri njemu, da tudi, če bi že imel potrebo, pa je nisem imel, da z njim zaradi tega fizično obračunam, bila bi neumnost, da ne sprejemam kritike na svoj račun, bi bilo nesmiselno, ker sem vedel, kakšen profil človeka je to in da je to tak, ki verjame v zakonodajo in pravosodje in policijo in tako naprej, bi zavrtel 113 in bi jaz končal tam v priporu zaradi enega Markota Žerjala, ker je hotel se pošaliti na moj račun. Sem rekel, dosti je, da če že ti misliš, da imaš svobodo govora, da se zavedaš, da imam tudi jaz svobodo gibanja in da jaz lahko tudi prijem do tebe, te pozdravim prijazno. Jaz nisem ulomil v stanovanje, se nasilno vedel do njega. Sam ga je bilo pa strah, ne? Ker sem ga gledal, korba nekaj se kot hec, nam ga je bilo strah, kaj boš naredil. Tudi v tistem momentu, ko je videl, da je stvar šla predaleč, pa da sem prvo objavil na TikToku naredil, pa je v drugi hotel, da ne izpade on umke stisnil rep med noge, čeprav vem, da je cel cajt se skrival doma, ampak to jaz pa on veva, bil je na rojstnem dnevu od prijateljcev, ko je meni povedal, niti ni pomembno. Ampak sem vedel, da sam želim ga začutiti, prijeti, objeti in mu povedati, da dejansko sem njegov fan, ker je dobil mojo pozornost in kar je povedal. Vem pa, da iz preteklosti je že bil v situacijah, ko je tudi druge ljudi vlekel, tudi med enim tudi Čale Saleta in tako naprej, in da mu je dostikrat to pil vode in videl, da ljudje mu ne morajo nič. Nekako je dobil krila in je začel premikati te meje, teh šal in tako naprej. Pa sem pa rekel, ok, mogoče bi bilo dobro, da se sam v živo spoznava, da vzamem autogram in tako naprej. Itak tisti, ki so to gledali, vejo, o čemu govorim. Tako da mislim, da zavedel sem se pa istočasno, da je dovolj inteligenten in da bo dojel moje sporočilo. In da mu nič slabega nočem, ampak da ve, da sem tukaj, če bo kadarkoli mislil, da se lahko pošali z mano, kar ni nič narobe.
In, mogoče sem preveč osebno to vzel, ko gledam za nazaj, ker jaz marsikaj rečem za druge ljudi, ampak pričakujem, da mi nekdo pride nasproti in da sem pač takrat soočil s to situacijo. Pici, zdaj imaš pa ob koncu šanso, da ti mene vprašaš 3 vprašanja, karkoli želiš in karkoli ti pade na pamet, in se bom potrudil povedati kar dosti po resnici. Zdaj si me pa najdel. Zato, ker ti nisem to naprej povedal, ker pa noben reče, pa zdaj pa njemu vprašanje, hvala Bogu, hvala Bogu, da jih nimaš. Kot sem rekel, poznava se že dolg cajta, nisem pa nikoli razmišljal, kaj preveč, kaj se dogaja s tvojim privat lifeom, kaj delaš in tako naprej, vidim sproti tvoje objave, karkoli počneš mi je zanimivo za pogled. Ampak v tem momentu, zdaj, da bi se spomnil kakšno konkretno, grejo čisto osebno, kakšno je tvoje zdaj ljubezensko stanje? Si še s tisto punco, ki si objavljal z njo fotke in tako naprej, in ki sta bila tako srečno zaljubljena? Ful si to prikazoval javnosti in hotel pokazati, da si tudi ti človek. 7 let, zdaj smo v eni manjši krizi. V eni manjši krizi, ki se vleče in vleče. Dobro. Ki se vleče in vleče, tako da moje ljubezensko življenje trudno je en velik kaos. En velik kaos, ampak nisem tega želel, zdaj me zafukam, ampak dobro, da to zrezal, ali pa ne, ampak po moje ne bom, ker sem fair. Nisem hotel to obelodanjati in čakati okoli, ker pa bi to bila nova Saša Lendero pa Miha Hercog, ne? In to je najslabše. Pa veš, kaj je problem? Da reče, da si samski, jaz imam gužvo na vrati. To je norija, ne? To moram paziti. To si samo zavest. Stari, pista. Pa to sem pa še vedno isto fucking Gardner, ne? Je tako, da uradno ne govorim o tem, ampak lahko priznam, da je pa prišlo do ene manjše krize. To pa. Drugo vprašanje. Hvala, Pici. Hvala, Če bi v trenutku, ko smo se srečali v hotelu v Ljubljani, kjer je bila Avbri takrat, tvoja, pa moja, najina prijateljca, če bi ti jaz v tistem momentu rekel, nagovoril njo, pa rekel te, pejta se požgat, a bi šel? Bi izkoristil to priliko? Ne. Zakaj ne? Ampak zmer si mi deloval tako hraber za te ženske. Jaz sem hraber, ampak to mi ne bi bil izziv. Mislim, kaj mi ti govoriš, da tam ne grem, da se zmenili, zakaj? Že sam pizda. To je razlog. Mislim, kaj si mi zdaj, razumem, to je razlog. Si mi zrihtal vse, mislim, ne, to je razlog, se pravi, smatraš, da če bi ti imel potrebo njo požgati, da bi se že pol lotil in takrat bi ti zihar uspel. To si suveren vase. To mi je všeč, da si samozavesten. To ni slaba lastnost. Čakaj malo. Tretje vprašanje. Se ti gre dobro, moram priznati, gre dobro. Tako me zanima, kakšne imaš plane za naprej? Mi da so se zdaj srečala, izkazal sem ti nek respekt, ker se poznava dolgi in imava normalen odnos, da sem se pojavil, ampak tako me zanima, kako gledaš za naprej, kakšne vsebine želiš delati in kaj je v bistvu tvoj cilj v življenju, kje sebe vidiš mogoče čez 5 ali pa 10 let? Zdaj, imel sem, namreč, ko sem šel z Gardnerjev bordel in to sem zaključil za novo leto, zato mi je zdaj dolg cajt, sem imel en hud plan, eno noro idejo svoje lastne pornografske televizije Ekstra TV. Je bilo vse zmenjeno, bilo je pa vezano na ljubljanski erotični sejem, ker bi znova prišel Roko Šifredi in bi bila cela štala, ker res naravo neko norijo, tudi content dober in vse, in je ta sejem odpadel. Pa ne predstavo, čist odpadel je zdaj, ne? In se mi je to zdaj malo zajebalo, ne? In brez tega jaz tega nisem mogel narediti, ne? Se pravi, krivc je bil sejem, da odpadel. Tako, ne? Da jaz nisem tega projekta mogel speljati, ker brez tega bi lahko naredil, ampak ne bi bilo to kvalitetno. Jaz hotel, da pride Roko Šifredi v medije z mano gor pa reče my friend, Gardner, we gonna do bla bla bla, in tega žal ni bilo. No in zdaj sem začel na radiju delati, Radio Fantasy vmes, ne, mi je tudi zelo fajn izziv, ker sem nekoč na radiju že delal in mislim, da bom tam naredil na zelo dobro zgodbo. Si pa želim nazaj na televizijo, to si želim. Zdaj kako, kje, kdaj, vse so ponudbe, vse so dogovori, ampak nič ni takega, da bi me zadrajevalo, ne. In zdaj so me pa zadrajevali te youtuberski intervjuji, ampak ugotavljam, kaj je problem, ne. Dober, konkurenca je huda, ampak tega se ne bojim, ne. Če se res lotim pa potrudim, zagotavljam v roku pol leta, da bom top. Ampak kaj je problem? Super. Moraš delati škandale, drame, pizdarije. Imel sem ful lep intervju z eno punco, ki ima cerebralno paralizo na vozičku, čudovit pogovor. Z enim fantom, ki je slep, pa je bila njegova punca zraven prvič, kako se bla bla bla. Čudovit pogovor. Luštne zgodbe, ampak to
To ni drama, ne. To je tam Jurija 500 ogledov, pa sem imel pa eno punco pri sebi doma, eno Tano, samo sedi in se pogovarjamo o seksu 45 minut, 9.000 ogledov. Pizda, čakaj. Se pravi, seks, ja, lepe stvari ne, a ker od mene pač pričakujejo to, mogoče tudi to. Jaz bi lahko šel v to, pa v škandale, pa v nore goste, ni problema. Jaz to znam. Tam sem rekel, ne, hočem narediti neko lepo zgodbo, pa kurba, vse fajn, ne? Samo ogledi, pa nisem zdaj ogledi bistvo vsega, sam če jih pa ni, je pa kurac. Ne? In vidim, da očitno z normalnimi stvarmi bo težka, ne? Da bo treba prvič dobiti goste, ki so nori, ki so aktualni, delati pizdarije, očitno se pogovarjati spet o seksu nazaj, ali kaj ne vem, in to me malo moti, ne? Če sem iskren. Ne? Ja. Tu sem mal zdaj v dilemi, v katero smer se obrnem. Tu je ta najin intervju, recimo zdaj. Ne? Jaz sem prepričan, da je dober. Jaz si upam trditi, da je dober. In tudi tematike so dobre, ljudi zanimajo. Sam postavil si vprašanja, ki zanima marsikoga. Ja, sam škandalov nimamo. Ne? Škandala nismo naredili. Ne? Smo se pa pogovarjali o teh škandalih, mogoče bolj podrobno. Koliko gledov odveduješ? Odvisno, kam boš objavil. Ja, na YouTube, kam pa delam klipe, Facebook, Instagram, TikTok. Ja, računam, da v enem mesecu 20-30.000 zihar. To je dobro. Koliko so v redu cifre? No? Ker eni mi razlagajo, da pusti tist 30, 40, 50, ko jih imajo ta veliki, da že tudi Jurija marsikdo ne doseže. Pizda, ne? Kaj je dobra cifra? Vse, kar je v enem dnevu nad 20.000, je že zelo zanimiv, oziroma je pri nas potencialno, da prije na trending. Tako da to so že številke, ki so dobre. Jaz sem sam presenečen nad tem dokumentarnim vlogom, da je dosegel 50.000 v enem dnevu, ker je dejstvo, da veš, kaj je razlika. Med tem pa kakšnim komadom komad je 2,5 minute in marsikdo si ga 2-krat, 3-krat zarola. Dokumentarci, kle enkrat nekdo pogleda, pusti na njemu nek vtis, in on ga ima, to ostane, ni to neki glasba, ki ti hočeš na replay poslušati. Pač dobil si svojo izkušnjo kot gledalci in to je to. Tako da za to vrsto vsebine, ki sem jaz naredil, mi je to nenormalno dobra številka. Koliko bi mogel jaz imeti za te intervjuje po tvoje cifre, da bi rekel, dober. Vse, kar je nad 15 jurjev v enem mesecu, je že dober. Je že ful dober. 15 jurjev je velik, ne? Je velik, ja, ampak to delajo tudi kakšni mladi youtuberi že, ki navlečejo malo pozornosti. Sam reči mi ti to, je pretek, ko imajo res dobre oglede, je fora v kvaliteti ali je fora v tem, da poznajo te spletne algoritme v nulo? Eno in drugo, ne. Jaz recimo poznam algoritme, pa še zmeraj jih ne izrabljam mogoče to, kolikor bi jih mogel, ker se treba malo bolj posvetiti tem stvarem, včasih se mene ne da, pa sem za kakšne stvari dosti euforičen, pa jih dam prehiter ven, ki bi jih lahko taktično bolj spelo, da bi bolj segal, pa ne naredi to, ampak še zmer dovolj, da sem zadovoljen. Tako da definitivno algoritme treba poznati, ampak na koncu pa dobra vsebina zmer najde svoje mesto in svoje gledalce in najbolj pomembna je pa konsistenca. Če si ti konsistenten, se ljudje začnejo pol vračati in dobiš neko svojo publiko, ki jim odgovarja. Če ste videli enkrat, dvakrat, ti mogoče nisi toliko zanimiv. Ja, to je dejstvo, tako da pri tebi je pa to, da ti imaš ta nek pečat. Predstavljaj si, da bi jaz imel Gardnerjev bordel 10 let na YouTube, pa jaz bi imel zelo milijarde ogledov. Milijarde naročnikov. Sam pač tega nismo takrat delali, smo na televiziji. Kolikor vidim, da si želiš na televiziji biti spet, imam občutek, da mogoče... Ne, enostavno se mi zdi, da televizija ni več tak vir informacij, kot je bila včasih. In da ljudje dejansko so bolj na telefonih, televizije ne gledajo. Se mi je zapasal to, ne? Tole zdaj, kar mi ga delamo, zdaj to že mi, da kažem, 18. intervju, če se ne motim, je to že v 2 mesecih. Uživam, ne? Sam se pravim, odziv, jaz sem pač vedno računam, če nekaj naredim, da to, kar sem pač jaz, ne? Sam kurba ni, ker so bili preveč lušni intervjuji, ne? Tako še enkrat rečem, pa ne, kaj sem jih jaz delam, pa res so lepi. Mogoče, ker si toliko dolg bil v tej tematiki, se to nekako pečat je pustil na tebi. Pa povej, kakega kurca imaš, pa mi to povej, povej, kakega kurca imaš, vrš ga vam, pa to verjem, ne, kaj, mogoče, če bi bil obupan, pa ne bi bilo druge variante, kot da mogoče bi to tudi naredil. Pa sem te vprašal za Aubrey Black pornič, pa si rekel, da ga ni. Pa smo nehali o tem govoriti. Ni tega pornič. Pa smo mogli nekaj govoriti.
Njega. Kam bolj stavo vseh zagovor, Ne moreš, z mano je težko. Vratu sem za ene stvari zelo... A punco, imaš ti punco? Pa imam punco. Čakaj, kaj? Imam punco. Kak si to zdaj povedal? Imam, lahko rečem, da imam. Pa kaj, resno zvezo? Pa resno vezo, ja. Na dolgi rok? Pa nekaj, kar verjamem, da bo uspel. To imaš pa druge zraven še ali ne? Ne, ni potrebe potem. Bravo. Moram paziti malo na stisk roke. Kam imaš zlomljeno roko? Ja, to sem ti dal prst, tako ni se še zacelala. Tepo si se kaj? Ne, udaril sem v steno, mislil sem, da sem močnejši od stene, pa sem izgubil. Aleksandar Repić, za prijatelje Pici, tvoj zadnji stavek ob koncu najne debate, po katerem se te bodo spominjali še dlje kot po aferi Čale Sale Zlatko, je kaj? Po čem se me bodo spominjali? Ja, kaj boš nekaj zdaj reči takega? A jaz v tem momentu... Pusti nazaj, ne že vedno lovorikah, zdaj povej nekaj takega, a veš, ne bo rekli, Benti, to ne pa povej. Ne se pustiti jebat, karkoli vam življenje prinese nasprot, soočite se s temu in to je to. Borite se za tisto, kar mislite, da je prav, tudi če vas noben ne podpira, jaz verjamem v božjo pravdo in da enkrat bo vse prišlo na svoje mesto, tako da če mislite, da imate prav za nekaj, ustrajite do konca pri temu, ne se pustiti siljevati, probite se izločiti iz sistema, kjer ste sužen lastnega mogoče posla ali pa česarkoli drugega, kar počnete v življenju, ker to je eden od glavnih vzrokov, zakaj smo ljudje toliko pridni, pa mirni, pa ubogljivi in nismo uporniški, mogoče, kakor bi si želeli, tako da jaz sem tak, zato ker imam občutek, da nimam veliko za izgubiti in se tudi izražam na ta način na socialnih omrežjih, ker nimam sponzorjev in jih ne želim imeti in lahko sem to, kar sem in kar jaz mislim, da je prav, da povem. Po česa pa živiš, če te zelo zmoti? Jaz to pa, ne vem, to bi mogel že vedeti. Kaj že 3 leta furam, pa to sem tudi na določenih podcastih. Pa ne gledam jaz podcastov, ima pa cajt pizda. Največ denarja sem naredil na Pokru? Ne, na OnlyFans. Ka? OnlyFans. Tujem ali svojem? Na tujem. A to, ko je Obri Black zraven? Ne. Z Obri sva se tudi pogovarjala o tem, da bi vodil. Se pa skrbiš za OnlyFans ljudi? Za 12 punc. Tega mi nisi povedal, pizda. Ja, to je taka isto ena javna tajna, jaz tu pogovor končujem, kurba, ti mi poveš najbolj bistveno stvar. Imam 12 punc. Dobro delajo. One sploh nimajo pogleda v svoje profile. Ti mo se čez. Ti sam dobiš, kar želiš, ti pošljajo. Dva moja prijatelja, ima to se čez. No, niti ti ne. Jaz sem nekako sestavil celotno to organizacijo. Ja, povezal ta prave ljudi med sabo in recimo, kire pa so to, te punce? Nobena ni iz Slovenije. Imel sem jih iz Slovenije, ampak je težko z njimi delati, zato ker... Slovenci govorijo, pa jih noben ne razume. Ne, kot da ti razložim. Ne rabiš. Ona rab neki posnet, pa je tisti moment v centru na palačinkah, pa če lahko zvečer, nekdo je pa na drugi strani. Razumem, pa si pa začel s tujino delati. V Srbiji, bom pa rekel, so punce dosti bolj ažurne in ta denar, ki sem ga jaz mogoče namenil Slovenkam, one znajo bolj ceniti, oziroma je pri njih toliko slabši standard, da je to veliko več denarja za njih, kot za kakšno Slovenko. To mi nisi povedal, da to delaš. Kako bi jaz to mogel vedeti? Pa mislim, ni spet nekaj, da bi jaz mogel ljudem, jaz pa to delam, pa probavajo ljudje, pa prihajajo tudi do mene po nasvete, pa kakšen dodam, kakšen koristen nasvet glede tega, ampak ja, tukaj recimo, da se da od tega živeti, je neka taka cona, ki ni nelegalna, ni nadspornega. Drugač pa kripto. Kripto, to si tudi noter. Tukaj sem pa skoraj all-in. Ja. Veš kaj pa ta OnlyFans, če smem, zdaj smo hodili se že posloviti, ampak če smem, jaz sem hotel narediti, jaz imam v glavnem materijala doma, takšnega in drugačnega, tudi takšnega, ki ga ni bilo še po televiziji, pa takšnega, ki vem, da ga lahko objavim, da ni sporen, ampak ima OnlyFans full striktna pravila, vse imel jih je, da moraš imeti consent od vsega, še ko sem imel slikico, hotel sem narediti slikico na profil, ki me ni spustil skozi, ker ta oseba, ki je zraven, ni dala konsenta, da je lahko z mano na sliki. In potem ljubup, pa sem postal. Ja, to je problem. Ne moreš na ta način. To je treba biti zelo previden, kaj objavljaš. Mi smo obogatel s tem materialom. Mi smo tudi že imeli napake, kjer smo izgubili profile, ki so res dobro delali. Ne gre, pa se jih ni dal dobiti več nazaj, pa si pol spet mogel na novo in tako naprej. Ampak ja, OnlyFans je...
počasi to malo že umira. Če bi jaz to delal 5 let nazaj, bi danes bil res milijonar. Ja, tako že par milijonov bilo bi težko. Če bi imel to znanje, Si še hotel, da te kaj vprašam, pa te nisem? Pa ne, mislim, jaz sem bil odprt. Dobro, izbrel si bil. To moram pohvaliti. Hvala, bil si dober sogovornik. To mi še povej, predno gremo gas na tamle, kak okus ima v dobri Black Lulika. Pa če bi vedel, bi ti povedal. Kaj? Če bi vedel, bi ti sigurno povedal. Ne poznam okusa njene lulike. Moram te razočarati. Kat.